Zamisel za nov koledar je bila pri Smodišu prisotna že kar nekaj časa, intenzivno pa ga je ustvarjal zadnjih nekaj mesecev. Sprememba je v 10 letih predvsem to, da sem zamenil tehniko risanja, kar pomeni, da včasih sem samo risal s kemičnim svinčnikom, danes pa je to digitalna slika, se pravi, celoten pristop je drugačen in ampak verjetno bom odnesel nazaj k risbi veliko znanja od tega, tako da se vse prepleta. V galeriji Simulacra so sedaj na ogled tako motivi iz prvega koledarja kot novi. Kar se motivu tiče, sem pa letos izbral za nalašč horoskop, se pravi zodiak znake, ker sem vedno hotel tu, odkar sem začel ustvarjati, sem hotel nekako svojo paleto teh znakov narediti in še enkrat, enostavno je poklopil se. Priložnost je bila, želja je bila in to je to. Nate Smodiš poleg likovnega ustvarjanja danes nastopa tudi kot pevec skupine Deadly Smile. V zadnjem desetletju pa so njegova likovna dela dosegla še više raven. Zelo težko je sam sebe ocenjevati. Ne? Rekel bom samo, da sem ponosen na to. Ponosen sem, da vem, da treba konstantno delati, se nadgrajevati, nikoli počivati na lovorikah in vem, da bom delal, dokler bom lahko. In to je vse, kar je pomembno. Pripravlja že nove projekte, ki pa so zaenkrat še skrivnost. Nostalgično se spominja tudi dni, ki jih je preživel v novomeškem Sokolcu, saj pogreša ljudi, ki so bili v njem. Zgradbe še zdaleč ne toliko.